To je bila vokalna skupina Patina. Drugo leto pa je z nami kvintet Mlin, ki ga druži prijateljstvo in petje lepih slovenskih pesmi. Prihajajo iz obrobja Ljubljanskega barja, njihov repertoar pa je različen. Njihov moto je Poj z dušo in tiste pesmi, ki sedejo. Danes se nam pod vodstvom Dušana Debevca predstavljajo s koroško narodno v priredbi Oskarja Deva Dober večer, ljubo dekle, s Kovačičevo Videl dežele sem tuje ter z Belokranjsko v priredbi Matija Tomca Pimo, bratci, vince. Kvintet Mlin.